In so rekli, da je brez veze, da je kar odstopiti, pa so šli še malo odspati. No, pa pa res en tak hecen moment je bil, veš. Kaj pa zdaj, ne? Kaj pa zdaj gre razdelo po noči? Sad imam kjer hotela rezervirati, kaj pa čvane? Pa so se pa še malo pogledali, ampak čak, kjera bruka, a zdaj pa mi da odstopile. Petra, Vladimiro, pozdravljena, živjo, dobrodošla, zelo sem vesel, da sem te dobil v tale podcast. Dobro jutro, pravzaprav. Ja, dobro jutro in hvala za povabilo, tudi jaz sem se razveselila tvojega poziva, pravzaprav, meseča. Lepo, no, da so se takole sestavljaš, tajming je bil očitno pravi. Sicer te ne bom vprašal zdaj, ne, ali si danes ali v preteklih dneh kaj tekla, ker... sva se v današnji zjutrajni izmenjavi že izmenila, da je zdaj čas, kljub temu, da se mi tukaj smo v Sloveniji v zadnjih dneh sončali na 20 stopinjah, ti si pa rekla za tek, zdaj ni čas, da je čas za smučanje. Z kje se vračaš, Petra? Iz Italije, iz Dolomitov. Letos smo moram reči, da sva kar orenk zastavile smučarijo, se pa namreč skole poklopili, da ki ta korona, ne, pa pravijo ljudje, pa kamer ne smeš iti, pa smo vsi tako omejeni, pa smo vsi tako ujeti, ne, in prestrašeni. Se zdaj ne vem, a je to prav, da jaz ne govorim, ampak to mene pičkem požge, ne, malo teh vedenskih, mogoče nekih, ne bom rekla, njih težav, no, ampak nekih takih predispozicij pa jaz imam, ne, in ker zdaj, ker so neke prepovedi se pojavijo, jaz začnem iskati, aha, kako bi se pa dal, a veš. E, tako da mi dve z Žano, z Bucki, letos res veliko smučava, zdaj tam, kjer se da, pa tam, kjer se da najdeti kakšno lukno, da se da kaj skombinirati. No, zdaj, že nekako od srede januarja je Italija odprta, raboš pravzaprav negativen test, pa nek formular moš tam izpolniti. Tako da sva zdaj že kar ene parka šle v Italijo, nazadnje tudi za 6 dni. Mi da kar avtodom vzameva, zato da ni kompliciran pol tam iskati nastanitev, ker tam so neke omejitve, pa neki ja, pa ne, tako da sva z avtodomom in šibale v Dolomite 3 urce pa pol in sanska smučarija na terenih, kjer je ponavad nenormalna gužva, zdaj v glavnem ni nobenega, no, ali pa redko koga srečaš, tako da jaz zelo nerada priznam, da ima korona tudi kakšne pozitivne stranske učinke, ampak tak gotov je eden izmed njih. No, se tle sem si zabeležil, da moram vprašati, tvoji zimski, vajeni zimski podvigi so bili zmer nekaj posebnega, zdaj že skoraj eno leto, ker nas je tale korona našla in recimo omejevala v enih primerih, po drugih pa praviš tudi ne toliko, za vse tiste, ki bi se še v smučarijo podali to letošnjo zimo, ki vendarle je še zima, evo, par napotkov si jim dala, te morda tale korona vseeno, ne, v zadnjem letu, ki je pa omejila, pa nisi mogla ali pa nista mogli početi tistega, kar bi sicer. Ksijo, veš kva, lej, čist, lej, so bile neki konkretni načrti, planirale so poletno Aljasko, ampak lej, pač bo pa Aljaska še kakšen let počakala, tista fora, ne, ponavad zaradi narja nisem mogel, ja, zdaj pa korona, ne, razlog, da ne gremo. Zdaj, ba, niti ne omejila, veš, zelo hiter sem jaz začela razmišljati, ok, situacija je taka, kaj se pa da, ne, in tako, kaj pravim, kje se da v tej dani situaciji pa vendar le izkoristiti in pravzaprav me celo nekako spodbudili, ok, čim prej je treba, ne, in vsako stvar, ki lahko danes, ne jo preložiti na jutr, ker jutr so jo spet nekaj zmislili in se nal dal, ne, tako da vidim se res pravzaprav mogoče skoraj malo mrzlično iskale variante in ker greva jutr tja, aha, jutr se da pa tja, le, tako da kar se tega mogoče čist nekega najega privat življenja, outdoor življenja, laufa, hribov, kar se tega tiče, ne moram reči, so bile sploh kaj omejene. Ja, ok, nekaj časa smo bili zaprti na občine, ampak lej, a veš, to je pa veliki masiv Janče imamo, ne?
veš, kaj je to, ne? Mislim, koliko je to enih pristopov gora, veš, pa pogled, ne? Tam mislim, naprej. Ja, mislim, ja. Lej, tist konc nikoli v življenju, jaz priznam, tam nikoli nisem bila, Janček, mogoče, ker sem bila mehna, ne, stara, 6 let starši, recimo smo šli na Janče, ne? Ampak drugač pa nikoli prej tam nisem bila in nori konci, moram reči, da tudi potem, ko so se občine odprle, ma jaz ga z veseljem na pogled, lej, tam en krok vam zdaj malo mišljen, še zmer tja hodam, a veš, tako da res moram reči, da ne, umejitev na kak v tem smislu nisem čutila. Bravo, super, to mi všeč, ta rekel, pogled optimistični in iščoč priložnosti, tudi v časih, ki niso ravno idealni, sej na Jančah verjam, da bodo zdaj ponovno oživili turistično društvo, zaradi tega, ker je korona privabila tam toliko urbanih sprehajalcev in pohodnikov, da bo tam zdaj cvetel turizem po koronskih, ki je druge, pa ne, center bo pa prazen. No, ampak dejva bodva lepo dosledna, ne, najni poslušalci, in gledalci, 26. epizoda je tole, spoštovani in spoštovane, epizoda podcasta Zagret za tek in najprej predstavim mojo današnjo gostjo, tako kot se spodobi. Z mano je namreč psihologinja in magistra sociologije, ki se že 14 let poklicno ukvarja z otroki z motnjami vedenja in čustvovanja kot vzgojiteljica v vzgojnem zavodu Kran, je avtorica uspešnice Euforija potopisnega tekaškega romana, za katerega je prejela tudi nagrado Krilata želva. V njem je popisala 233-kilometrsko ultratekaško avanturo Euforija vrhov v Andori, ki jo je odtekla in prehodila s partnerico Žano, sporedno pa predstavila tudi tradicionalni pohod Alpe Adria njenih varovancev iz Kranja na morje. Ne le tek in ultrapodvigi, endorfine si nažiga naša Petra Vladimirov tudi s turnim smučanjem, recimo norveškem ali pa potovalnim veslanjem po Kvarnerju. In sedaj, draga Petra, prosim, dopolni, kaj sem še izpustil. Tole si se tako napišlal, da madoniš, lej. To sem ponavljal tole. Ja, da je škole, še kaj zdaj dodam. Mislim, lej, ne, kaj bi, lej, tle, lahko v neskončnost razlagam, kaj vse. Mislim, rada tudi kaj poplezam, rada tudi kaj preberem, rada grem tudi na pivo, a veš, mislim, lej, to vse te drobne užitke, ki plemenitijo naš vsak dan. Drugač pa ja, ta glavne stvari si pa dobro povzel. Midva sem se, še prav spomnim, prvič v živo srečala 2019 v Ljubljani na Expo Ljubljanskega maratona. Mislim, da so se lik zamenjala mikrofone oziroma izmenjala mikrofone na odru, ti smela prej, a jaz kasneje nekaj tazga, no, in že takrat so par zabavnih dotipov izmenjala, sem rekel, zabavno je tole dekle, in tako sem pol prebral Euforijo in padel jasno na rit, tako kot rekel večina bralcev, ampak preden se poglobiva v tvojo mega uspešnico, leto 2019 je bilo sicer super za tekaško literaturo v primerjavi recimo z lanskim letom, takrat je bilo, zelo optimizem, pa rekel, tekaška srenja je bila v razcvetu še vedno, hodili smo okrog, predstavljali smo te knjige, pogovarjali smo se v tem, delali smo plane za prihodnost. Zdaj, lani je vse skupaj ratalo, vse virtualno, ne? Si predstavljam, da ti smela tudi najbolj kakšno virtualno predstavitev te knjige ali pa kakšen pogovor. Je pa drugače delati nekaj na odru pred ljudmi, ne? Imeti komunikacijo v živo, kot pa potem to virtualno delati pred računalnika, kar mi dva tudi počneva zdaj, recimo. Ja, čeprav jaz moram reči, da ti veliki odri na raznih sejmih, da to je bilo res nekaj svojevrstnega, no, ker je kar izziv, da v resnici moraš pritegniti pozornost ljudi, ki bi tam nekaj kupval, pa bi mogoče, kje je kakšen štand bil, pa so kakšni že pivo pil, recimo, ko sem bila v Kranjski Gori, a veš, in ti prideš na odr, tam nekaj vse odmeva, ena mehna pikica si tam gor in zdaj moraš pritegniti pozornost nekak cele tiste hale. Ne, se zdi, da z Žano nisem vedela, kva sploh narediti in mislim, da so za začetek
zaplesale, da so en komad zarolale. So rekle, kaj sploh čva, zdaj težiti z nekim resnim predavanjem. No, musko so spustile, mislim, da so jo tudi na tekmi poslušale. To je bilo, ja, in potem so začele plesati. Ne. Zdaj, mislim, jaz, ki sem popolni antitalent za ples, v glavnem se, a veš, le, stvari, ki jih ne znaš delati, se potem začne zaprkavati. Ne. In tako, da so malo afne gunce letem po odru, tako da so ene par ljudi je pa pol res presedali pa prisluhnali. Meni so malo hecni, no, te nastopi na teh sejmih. Drugače pa po kakšnih knjižencah ali pa kakšnih, ki povabijo kakšne mehne lokalne skupnosti, ti se pa res lušten, no? ti se pa fino, zdaj tale dvodimenzionalnost, to sem ti pa tudi že povedala, mi je pa res malo hecna, ponovat niti ne vem, kam ne gledam, ne? Zdaj tebe gledam, ker ti dol gledaš, ali ne tebe tem v kotu gledam, kako sloh nekako si ne predstavljam, no. Pa še žano sem mogla prositi, da mi to vse naštima, veš, ker nisem imela prav veliko teh zoomov, veš, in sem rekla, šit, jaz bi bila za šolo na daljavi, bi bila čist za nič, ker tole pojma nimam izgledala, kada hočem špricati, a veš, preden se jaz to priklopam, pa vse tole zrihtam. Je tako, no, ma nisem lih za tehniko, veš. Na Facebook še kakšno slikco prilepam, drugo mi pa bolj, a veš, raj uživo. No, ampak, če sem prav sledil, pa sem nekaj časa sledil si pesence, pa prigode, pa otroške pravljice pripovedovala zelo žarom, tudi na Facebook Live, tisti je bilo kar zabavno, no, tisti je zgledal, kaj, da si naraven talent, a nekdorkol te že snemal, ampak dobro je bilo. Joj, ne, veš, kako nam s tebi pesencami, te pesence sem pa jaz že napisala 2011, 2012, mislim, res zelo dolg nazaj. Bilo je pa tako, da je moja sestra je ilustratorka, med drugim tudi, ne, in je eno knjigo ilustrirala, neko knjigo pesmi in jaz tis pogledala, pa res sem je zdel tako, no, ma, dal bi se boljš, pa dal bi se bolj simpatičen napisati, pa je pa rekla, ja, kaj se zdaj hvališ, pa napiš, ne. In takrat sem se volj sedla in res napisala, z teh pesmi o mene 30, celo takrat sem izkušala pol objaviti, ampak ker sem malo to na založbe poslala, se rekla, ma kdo je zdaj tam neka Petra Vladimirov, neke pesnice, ma ne vem, če so sploh to rekli, ne vem, če so sploh pogledali, ne par sem jih pol celo poklicala, se enkrat bi vi to objavili, pa se rekla, ma kje, pesnic men ne bere, to se nav prodali. Tako da to je ustalo v Mari, zdaj pa res ta korona, ne, je potekala na dan se sorte tiče, ne, mar si kdo kaj objavila, pa bi kaj povedal, pa ljudje me dolg čas in ogromen teh objav nekih recitalov ali pa vse sorte obstaja zdaj po Facebooku, po internetu nasploh in se rekla, ja, ej, ne, mogoče pa jaz tudi te pesnice prebrala, ker tam ležijo v Mari, mogoče pa to zdaj prilika, da malo zagledajo svet in v bistvu mi je bilo zabavno, lej, ampak to je tako diletantno, kako sem se jaz, da bi ti videl moj studio, jaz sem si pručko sem si postavila, pa eno luč sem prepelala, veš, telefon posneta, veš, lej, to ki daš pol. Kar sem zdaj spoznal raznih blogerjev pa podcasterjev, pa jaz sem isti, lej, noben ne vidi, kaj tam v zadi, pa tam v krog, tako da, kako je nastal. Nimo, že kašno imaš tam napeljal, kašno imaš ti to zvočni. Jo, ja, to, ja, veš, treba je, fake it till you make it, ampak ste je vstalo, pa ne bomo, ja, tukaj še druge kamere, pa tle ne bom postavljal. Tako da bo čisto v redu, no, in meni bila ena pesnica, tu šeč tam in vers, sem si tle pribeležil. Iz mozgan prinese na greben, sneg se zlovešče siple slemena, drznega vepra želja ne mine, premami ga radost opojne beline. In sem rekel, to je pa to, to pa pove, to tisto, kar Petra rada počne po zimi, če bi tudi poleti pa ni snega. Ne? Ja, ja, ja. Ta je turno smučarska, ja. Ta je taka poučna, a veš, predstavlja nevarnosti plazov, ampak sem to zastvojenost, a veš, ki jo pa turni smučari vendarle malo mamo, ne, kad svež sneg pade, veš, že začneš gledati, kam bi pa zdaj šel, pa kje bi se dal, pa lej, jaz sem smuča meni 20 let, ma, ne vem, že več po moje, ne, zdaj sem začela malo računati na hiter, veš, koliko sem že stara, ampak od 20 leta nekako smučam turno, tako da, se prav malo več, bolj, ja, tako da,
Le nekaj o tem vem, ker letos je pa posebej ratalo popularno to tudi pri ljudeh, ki niti prej niso toliko hribe hodili, zima je nora, kar se tiče snega, je pa nora tudi, kar se tiče nevarnosti, zato ker razmere so se vmes zelo spreminjale, tudi pogoji, ko je sneg padel, so bili včasih kar zahtevni, se pravi, je kakšen veter zraven pihal ali pa, pa te temperaturne spremembe, tako da letos je bilo in še zmer je, no, čeprav zelo se stvari malo postavljajo, ampak je bila kar nevarna zima in je tudi kar, nisem, vse tiste žrtve, ki so bile, no, niso bile vse zaradi neznanja pa zaradi neumnosti, ampak se pa lahko v takih zimah, v takih situaciji pol to zgodino. Tako da jaz ogromen smučam, pa res da imam pa tudi kar nekaj izkušen, kar pa ne pomeni, da se mi pa kdaj tudi lahko kakšna nesreča zgodino s tem rizikom oziroma s tem vedenjem ves čas grem naturo, no, in se tega tudi zavedam. In Žana prav, ker Žana pa tudi začela smučati, ki je prišla v Slovenijo, in ona prav, da jaz sem res presrana. Ampak jaz sem presrana zaradi tega, ker točen vem, da je lahko zajebana, veš. Ona bi pa šla, ne, ona pa gledaj se sam tam le gor, ne. A veš, men pa že neki poka pod nogama, neki čuden se sliša, veš, pa raj obrnem. No, če praviš temu presrana, pa vse na tiste dosežke oziroma avanture, ki jih imaš, reko, kaj še le, če ne bi bila, kaj še le, če bi bila drzna, ne, se bi bila že zdaj na luni. Zagotov, veš. Ja. Tako da, ampak, ja, evo, super, Istočnica zdele, začela so lepo na sneženih poljanah, zdaj se pa počas prekoteliva v tekaške vode. Najprej vprašanje, ki sigurno zanima, bom rekel, občestvo tam zunaj, kaj je Petro sociologinjo, pa nekdaj dramsko igralko, hribolasko, prealpinistko, kot kaj druzga, ne, povleklo v šport, ki je čist preveč prizemljen, recimo za marsikaterega avanturista, ok, dokler ne najde trail teka ali pa ultra trailov, kaj, zakaj vraga, ne, a so bile to tiste priprave za 7000-ake oziroma 7000-aka pa za 8000-ake, s katerim si se spogledovala, da si mogla tudi teča, kaj je bil tisti nagib, da si začela pač počenjati to elementarno človeško, rekel, prostočasno dejavnost. Ja, ja, lej, pravzaprav vsega malo. Zdaj, ko si prav priprave za hribe izpostavil, ja, mogoče takrat je bil to nek trail tek, ampak to je bilo spet tudi že skor 20 let nazaj. Takrat se v trail teku v Sloveniji zelo malo govorili in tudi ni, sploh zelo malo ljudi je laufal, oziroma jaz niti nisem nikogar poznala, ki bi takrat prav trail teke laufal. In tudi, ko sem se jaz pripravljala za kakšne te višje hribe, sem res kdaj šla laufa čez Polhograjce. Ampak takrat sem pa bolj, takrat je bilo treba bolj jačati, tudi hrbet pa težek rudzak za nosen. Takrat je bilo bolj zabavno to, no, da sem nosila res ta velike flaškone, one 10-literske veš, vode ali pa, pa še neke enciklopedije sem si v rudzak nabasala, veš, in sem šla s tistim v hribe. Tako da sem pač trenirala tist, kar rabaš za neke zelo visoke hribe. Zdaj, tek takrat je bil tudi mečken zraven. Pol se je pa zgodil, no, predvsem, ma jaz, ko nazaj gledam, najbolj to, da je ena moja zelo dobra prijateljica, sošolka Jana, no, se tudi tudi omenja malo v knjigi, ona je začela laufati, ki pa njen oče, en zelo zagrizen maraton, tudi eden izmed tistih, ki ne vem, če ni do danes laufal že vse ljubljanske maratone, ali nekaj v tem smislu. No, in on ne se takrat malo na fopu, predvsem to Jano, ne, da dej pejte še ve, kaj je laufat, ne, in pol je Jana tudi meni, dej pa pejte laufat, se nekaj, kaj je to laufala, kaj pa je fora, ne, brez veze, tam nekaj se matraš, kaj pa tle kakšno doživetje. No, pol sem videla, dej pa doživetje, pa dej luštem pol v gostilni, ne, na, a veš, to smo mi analitičari, ki pol, a veš, imamo, a veš, še en izgovor, da gremo lahko na pivo. To je bilo tist, ne, ki me je pritegnil, ker je bilo dost brez veze, veš, da sem jaz prišla na pivo, oni so imeli ful nekih zgodb, veš, jo, kaj je bilo tam, pa na 12, pa na začetku smo še 21, ki je laufal, ne, veš, pa se tam pri 12, 15, tam začne kaj dogajati, veš, o, pa tist, ne, pa tam, pa ko je bilo vroče, pa ko je bilo tist zajebana, veš, se sorte se pogovarjajo, ti pa kem butl tam zaran sediš, pa nijaš nič zapovedati, ne. A veš, pa se je rekla, ja, nič, lej, bom pa jaz tist odlaufala, bom pa vsaj in, a veš,
pa je pol luštem posedeti. Tako da v resnici se je tako začel. Ja. In smo bile ene prijateljce in smo pol začele na trojke hoditi, pa na Ljubljanskega, na 21. Tako, no. Pol sem jaz Žano spoznala v Rusiji. Žana je pa super, puper, ohi, sploh, ultra športnica, ne. Zdaj, malo se heca, malo pa tudi resno. Ona je bila do tam 20. leta, oziroma tam, ja, do poznih tinejdžerskih let je trenirala teh na smučeh, bila tudi ena boljših v Sovjetski zvezi takrat še. Ona je imela sploh tih ultra priprave in maratone in tek, to so pa res oni imeli kot del treninga. In ker je prišla v Slovenijo, je rekla, kaj, 21, ne, pa pejmo maraton, ne, kaj. No in tako so pol midve pa res začele maratone, pa sem rekla, takrat sem pa rekla, v redu, ne. Zdaj, mogoče še kakšen pir več lahko spila, ne, če bom več laufala, veš. Mislim, se zdaj ne vem, ali to prav, da zdaj midva dajeva. Res je bilo malo tega, ker pol to kluštem, pol se počutiš, wow, kvas na redu, pa res dolg. V večer smo mi pa še razglabljali o teh dogodkih. No in tako smo tudi, ja, prve maratone, pa pol nekaj časa tudi pri tem ustali. No pa je pa to počas pa prišlo na trejle. So pa maratoni čisto odpadli, moram reči. Aha, no, zdaj, lepo si vrisala ta redosled, a ne, da tudi te ne bom spraševal, kako si začela laufati, ko si bila eno leto v Moskvi, pa si bolj z dolg časa tisto počenjala. Mi smo bili namreč na maratonu v Moskvi, dve let nazaj bo zdaj tega, mislim, da, ne. A si laufala mogoče tam na kakšni tekaški prireditvi sred ruske vrste? To je tudi kar počemno. A to zdaj tudi, ja. To pa fajn, veš, da se tako pripravi, mislim, všeč mi je, ker se ljudje tako pripravi, veš, kaj se kakšne stvari pozabam. Ja, ne, zato je bil pa meni en bolj bizarnih dogodkov, je bil pa v Ufi maraton Nadežda. To je pa, poži, ki so bile v Sloveniji, pa Žana, ona je gradbenica in veliko po svetu, ima projektov, veliko gradbišč po svetu in more, mar si kdaj gre, čas tudi za del časa in je imela v Ufi en projekt. In takrat je bilo lih polet smo mi frejsen, se je rekla, ufa, Baškirja, zakaj pa ne, nekaj češ lepšega. Žana gleda pa prav, ej, tam ni nič, tam je vse raven, poletje, po zim je minus 40, poletje plus 40, kaj še tam delala, se je rekla, malej, krasen, ufa, ne. In sem šla v Ufo in seveda tam res ni bilo nič. Ufo je sicer milijonsko mesto, ampak to je tako nekako na tistih socialističnih temeljih, so potem neko tako turbokapitalistično zadevo postavili, to so ali socialistični bloki pa shopping centri, to je vse, kar v Ufo ima za ponuditi. Nobenih galerij, muzejev, to sem jaz malo iskala, nič ni bilo. No, pa sem pa najdla en maraton, ne. A veš, sred julija. Bilo je res 40 stopin. In tis maraton se je tekel v 3-kilometrskih krogih, niti ne po kakšnem parku, ampak po nekem zašavljanem predmestju, po koprivah, rbidah, tam v mestu bile neke potke, so mi tiste kroge nizali. K sreči en dan prej deževalo, tako da je bilo stopin 35 tis dan. Komarjev, suparen. Bilo nas ene 20 udeležencev, sami oni, v glavnem neki kleni taki še partijski športniki, ja veš, ki so včasih, ne vem, za Sokol ali pa za kakšno tako telovadno društvo. Sama kita. Taki, ja veš, v tistih hlačkah čist unih, ja veš, upletajočih pa unih majčkah na naramance, ja veš, čist nabriti. Ene trije mladci so bili neki atleti, ker po mojo tudi nismo imeli polet kaj početi, pa so to šli malo za trening odlaufati, pa mi dve, no, edine ženske, pa ena tudi gospa, tudi enih 60 let stara, neka taka blazna športnica, še six-pack je imela, je bilo mene kar malo sram. No in ti smo laufali, ampak to je bilo neverjeten, nas so, tudi to je kaj tiskaj vodo, nas je postavil prav tako v vrsto na začetku, postrojil, mirno smo mogli stati, on je imel govor, v mestu smo laufali, pa on je štel kroge, ne, in je tudi malo govoril, tehnika, skozi je malo korigiral, ker je bil očitno nek trener, ali kaj sem, kaj nekoč. Mislim, noro, no, in potem je bil tudi dogodek po vsem tem, pa so najo Žano tudi pol povabili, da pa njihovo športno društvo, da nek stoletnik tam praznuje, ne vem, ali stoletco, ali pa kakšen let manj, no. In to je bilo pol, to se je v take bizarnosti pol sprevrgal, ne, da sem res hvaležna za ta
za to doživetje. Pa v Rusiji, no, pol tist, kjer pol lahko nadaljuje, je bil pa še Bajkal, ki je pa tudi zgodba zase. Ampak ti se bo pa bolj resno. Mislim, okay. Resno. Zdaj sem si približil za te maratonske avanture, ki nam še manjkajo. Prečrtal sem Bajkal brez veze Baškirija, zdaj se je vse na B, tako da sam zamenjam tam na abecedi, ne Bajkal, Baškirijo gremo, pa da najdemo unga zdaj že 110-letnika ali kakorko že je, ne? Pa na zdravo njegovo zdravje. No, preden greva iz Rusije v New York, se ostava še na Štajerskem. Prej si omenila, tudi jaz sem iz tistega, bom rekel, plemena tekačev, ki poteko red analizira, bom rekel, brujni kapljici ali pa mogoče malo spenjeni žlahni vodi. Na rokovem teku vem, da si bila, ker si nekaj zapisala v knjigi menda in mi smo bili tudi, se spomnim združno, na rokovem teku enkrat, mislim, da je bil takrat zadnjič ali pa predzadnjič, je pa res, da smo toliko spil, da so rekli pol organizatorji, da naslednje let pa bodo ukinili vino, pa smo rekli, pa ne pridemo, no pa na koncu oni odpovedali, ker tudi mi nismo prišli. Ampak to je bil, bom rekel, joj, ne bom govoril, ne, zaradi tega, ker so moče tudi mlajši poslušalci tule, pa da imamo res kega spravljali v kakšne nevarne vode. A ti pa si vendar le, verjam, da žana ne, kot si rekla, je zagrizena šport, da ti pa si pregrizela kakšno potičko vmes, pa mogoče in kakšen srebljaj, kakšne lokalne kapice. Lej, to se meni zdi, da zdaj ta vse splošna tekaška histerija, veš, se mi zdi, da ravno s tem večkrat zgubila, no, ker so tele tekme z dušo, ne, pa s štanti, pa z rujno kapljico, pa z vzdušjem, so kar nekam zginile, a veš, ta rokov tek je bil, ves se zdi, sploh zdaj, no, ker sem mogoče že malo te tekmovalne ambicije opustila, se mi zdi res škoda, no, da so ga skenslali in se mi zdi to eden boljših tekov in ravno tem je bil žmoh tisti štanti, pa tam, koliko je bilo tam dobrega za jest, pa mutka, pa zaplesali smo, pa. Ja, jaz sem takrat, Žana je pa šla, pa ne bom lih rekla, takrat še ne na zmago, no, ampak se je bila tam med prvimi ženskami. Tako da ona je pa šibala. No, ona pa pravda, pa kaj se čem zdaj tle zabavati? Ne, to je resna stvar. Zdaj moram jaz tole oddelati, pol bo zabavati. Ona ima bolj ta pritop. Moram pa reči, no, ker me je tudi pritegnil, je bil pa maraton štirih občin. No, tam je tudi malo tega vzdušja bilo. Tako da na začetku so midve tudi tja, sva zelo rade, polk je bil rokov tek, potem pa tudi, pa v mestu, takrat tudi še maratoni bili, so pa tudi tele štiri občine odkrile, no tist je bilo tudi, se mi je zdel en tak feeling zraven s tistimi štanti in tam je bilo tudi lušten, zmer se malo ustal, pa pojest, kaj vse so tam napekali, ne, to bilo noro, pa pol tudi na Pušeljcu, no, ko sva šle, tako da ja. Ja, v bistvu res je treba iti malo ven iz centra Slovenije po teh ribških in dolincah zapuščenih, ker te ljudje res sprejmejo, pa te postrežejo, pa dejansko mene najbolj všeč tam, kamor prideš, pa tečeš, pa te ljudje ne jemljajo nikoli kot športnika in ti mirne duše ponudijo. V Ravencih sem jaz enkrat na maratonu doživel, ko mi je en gasilc mirne duše ponudil eno lokalno kiselco, mater je bil kisel tist vin. Dejansko ni verjel, da jaz tist sem nagnil, pa je tam rekel, joj, gospod, vi ste pa prvi, ki je to naredil, ostali so bežali od mene, pa sem jaz rekel, tudi jaz ne pridem nazaj, ker je res kisel, daj drug let kakšnega božga, pa se kdo več ostal. Ampak to so take prigode, jaz se strinjam, ampak greva zdaj k resnim temam. Na tvojem blogu sem o tem prebiral in so mi šli res kocine po konc, pa tudi fotke so mi bile všeče. Njujorški maraton izmeraj veljal za prestižnega najbožjega gordona, ampak zadnja leta sem jaz veliko pregledal tega materijala, je ratal, vse skupaj mi ratal malo tako generično, pa sploh ne več s tisto dušo, ampak na tvojem blogu tisti zapisi so pa res fantastični. Sem se res spet zaželil, kljub temu, da je ta njujorški maraton se precej oddelil od tistega romantičnega izpred 20 ali pa 30, 40 let nazaj. Vse ena, daj mi s svojimi besedami popiš, kako je bilo pač tam laufat po petih okrožjih tega najbolj znanega mesta na svetu. Ja, jaz mislim, da ta njujorški maraton je definitivno doživetje, ki ga maratonc
kar nekako mora dati skozi. Takrat dobesedno New York živi za ta tek in kar ljudje, ki jih srečuješ, ki jih v trgovini se z njimi pogovarjaš, vejo, da tek bo in dejansko to je taka masovka, to je nepredstavljivo, že množica ti mravljince požene, že tist, ko smo se zjutraj tam dobivali, ker ti moraš več ur prej prideti in potem te tudi v bokse razporedijo, imaš seveda, kje bo štartov, kdaj bo štartov, ker ne grejo čist, čez tiste mostove, ne grejo vsi čist enako. Ta množičnost, no, to je res nekaj neverjetnega. In pa to, da dejansko, kad praviš, da imaš izgubil čar, jaz, dobro, se to se tudi bleži kar dolg nazaj, ampak jaz mislim, da ni izgubil čara, takrat je še vedno tako bilo, da jaz mislim, da skor čist ves čas so bili ljudje ob trasi. In ves čas so te ljudje še sami kakšno musko pripravili, tudi roštil so pekel, vse sorte hrano ponujali, oni to transparent, mislim, Američani, to mora biti šov, veš, to ne mora biti kar nekaj brez veze, transparente prinesejo, ki so mogoče za koga specifičnega narejeni, ali pa za vse nasploh, to vse sorte, zdaj sem že malo pozabila, ker je bilo toliko časa nazaj, ampak vse sorte napišejo, pol tle, plus to, da je pa res bilo takrat na ene 5 kilometrov, so bili prav odri z organizirano musko pa z bendi, tako da v resnici laufaš 42 kilometrov čez en sam žur. Zdaj, tle pa spet, kakor si ga vzameš, eni tle grejo na polno, pa tekmovat, pa spet so pol čisto ti nekem svojem filmu. Zdaj, midle pri nama je bila spet malo kombinacija tega, Žana je, a veš, pod 3 ure pa pol, ne, se je zagrizla. Jaz sem mečken bolj vse na komod šla, pa tudi slikala vmes. Da sem rekla, lej, to pa, to je treba pa doživeti na tak način, ne samo na tekmovalni. Tako da ja, to je ena taka nujna stvar v življenju tekača, se mi zdi. To sem te zanalašč vprašal, zaradi tega, ker smo po letu, več kot letu dni že malo pozavar, ko to zgleda množično, pa tako naprej, da se bolj doma držimo in sentimentalno obujemo spomine na tole in zdaj sva midva mečkan spet ucepla ljudem v glavo, da so množične preditve nekdaj obstajale in da bodo spet, da bomo šli spoštovane in spoštovane. Čeprav Petra ne hodi več na te stvari, tako bo gosto. Petra zdaj hodi, med tem, ko mi rekreativci dejansko zadovoljimo se z Ljubljanskim maratonom, recimo pa z Radenci, pa s kakšnim maratonom, ki je v Parizu, ki smo vsi nahajpani. Petra pa Žano hodi na take dirke, za katere tudi jaz še nisem nikoli slišal. Jih moš res najta. Recimo Ocean Floor Race. Do od vas ne dvigne roko, zdaj ki zunaj poslušate, a jaz se vas ne vidim, sorči, ampak vse noben še ni slišal za to. To je 260 kilometrov teka po Sahari v Egiptu, po nekem izsušenem oceanu, jezeru, pol potem gremo naprej, zakaj ne bi bili, zakaj bili sam na plus 40, če smo lahko na minus 30, pa gremo na Bajkal, na tist bajkalski maraton, čez zamrznen jezer, ampak tam si napisala, mi da sem imeli srečo, ni bilo minus 30, samo minus 12, je bilo res toplo, ne, skor za kratko. Pa pol Ladak, Himalaja, Elbrus, Tadžikistan, Vele bi te sploh omenil, ne bomo, ne, ker to še sploh kdo slišal za njega, ne. Kdaj se vam je pa do konca odtrgali, ste začeli počenjati te stvari, ne, ker zravam, dirk norih je v Evropi pa vse posod toliko, ne, da jih imamo že tako vrh glave, ampak ti pa uspeš najdeti stvari, ki jih pa res noben bok ne najde, razen če jih reš res iskati in potem to odlaufaš in tako mimo grede priobčiš v svoji knjigi. Ja, ja, sej to, vidite, jih greva res iskati. Teh tekem je zdaj noro velik ratelj. Zdaj se mi zdi, da ima že vsak hrib, vsaka vas ima svojo tekmo. Ker je sicer čist fajn, vidika nekakaj promocija teka pa nekega zdravega življenja. Ampak nama je bil pa namen že od vsega začetka. Pol nekako smo prišli iz teh cestnih tekov, v trejle pa najdeti čim bolj pristne, pa čim manj množične tekme. Zdaj tle je pa ta kombinacija tega, da jaz prav kot tekač
sem kol nisem čist najdla, mogoče tudi zato, ker nisem bila koliko dobra, no, mogoče, a veš, mi, ker nismo dobri cestni tekači, gremo pa pol v trejle, a veš, ker tam pa lahko hodeš, a veš. A veš, mogoče je tudi malo v tem, čeprav, ne, jaz bi pa rekla, da največ je pa to, da vsem sem jaz že nekako odmejhenga, no, pa umestno umetniško pavzo, veš, pubertetniško umetniško pavzo, to smo vsi imeli, ampak od mejhenga sem bila pa jaz od pri tabornikih, pa kot mulci smo se po gozdovih pojali, ne vem, iskali nove pristope na Storžič, pa se ti že zdelo, wow, da zdaj si pa kak Himalajc. A veš, malo tega, to jaz vse imam, no, in to je pa tist bazično pri men, da jaz pa iščem vse doživetje, vse nek pristen stik, in zdaj, žalno so pa ugotovile, da se da najde tudi tekme, ki so pa čim bolj bazične in da je nek, teh tekem je sicer malo zato, ker tukaj je tudi riziko ogromen in mi smo zmer podpisovali, ne vem, kakšne poke, da gremo na lastno odgovornost, ker tukaj se ti res lahko kaj zgodi, ne. Ampak nama je bil to smisel, nama je bil zdaj biti nekje v naravi, premagati neko razdaljo, čim bolj samo skrbno. Ne, da ti vse prinesejo nekam, pa da ti, da imaš posod na 5 ali pa 10 kilometrov neko hrano, pa vse zorganiziran, to ni pol več to, ne. Pol nisi premagal res tiste razdalje pa tistih krajev pristnih takšnih, kakršnih so, ne. In zato so res kar velik časa vložile v iskanje takih tekem, ki so, se pravim, čim bolj odročne, ki jih malo ljudi pozna, se ne vem, tale Ocean Floor Race po puščavi je bil mesej sam 2 leti. Nisem pa več spet, da res je šlo vse. Ja, mislim, da so ga skenslali, ker tisti je bilo pa res malo pretegnen. No, tako, tisti so pa ena agencija, ki sicer tudi, tako ne vem, to so malo ustanovili, neki Angleži, ker v Angliji so neke tekme organizirali, pa tam mogoče jih še, to so pa samo 2-krat. In ti zelo res na glavo. No, mi smo tam na 260 kilometrov dobili GPS track in so nas odložili sred puščave v Egiptu, nas je tam odložil GPS track, ajde, zdaj pa pejte, 260 kilometrov. Od tega 150 kilometrov tudi signala telefonskega ni bilo. Nič. A veš, zdaj pa še tako je, ne, če imaš GPS track, pa če imaš potko, aha, ne, ni dileme, greš po potki, ampak sred puščave nimaš pa nič, je pa sam track, a veš. In tis je bilo malo pretegnano, tam so jih kar ene par, se jih je toliko zgubil, da so jih urok mogli iskati, eno so pol nezavestno najdeli, ene so najdeli 80 kilometrov ven iz treka, tis je bilo čist pretegnano, veš. Pa 260 kilometrov je bilo nikakršnih naselij, nobenih ljudi, vmes so nam pa res postavili ene par šotorov, no, in tam so bili neki lokalci, beduini, ki niso besedice znali, mislim, verjetno svoj jezik so znali, ne, ampak kakšnega tazga, ki ga pa mi razumeli, pa niso znali, no, in posta tam sva mi, da je ponovat še po noču korakale od tist šotorček sred puščave, k njim eno tako zavitmo, zobatmo, z nasmehom, čas je bilo kar malo tako hecen, ne, pa zdaj, a veš, pri njih veljajo pa malo drugačne pravila, ne, mi, da so se pa ponavad tam preoblačne, slačne, lej, ti si sreta, veš, tek med zrante pa oni gledajo, hecen je bilo tist malo, no, ampak, no, tist je bilo eno pa res norih doživeti in pol tudi vse, kar si enkrat tam sred puščave, se ti zdijo stvari kar nekako normalne, poka pa priješ nazaj, si pa režeš, oh, fuck, kje so mi zdaj to bile? To bi nas lahko, mislim, že tako bilo kar crkljali tam, na soncu bi se spražile, 50 stopinj je bilo takrat čez dan. Ali bi nas pa v končni fazi, takrat se v Egiptu tudi tiste vse sorte že težave dogajale, ne, lahko bi nas tudi pohopsali, pa bi nas odpelali, pa ne znam, kol ben ne bi najdel, ne, se to je bilo, ti zelo res noro, no, tiste, kad 260 kilometrov je kar razdaljeno, da tam nekje lutaš, srednji česar, ampak ja, po drug strani je pa, wow, doživetje pa res pristno, res avantura, no, to pa lahko rečem, da je.
Jaz sem mislil, da je Špartatlon zajebana stvar, ampak vidim, da so Špartatlonci oni. Je zajeban, ampak veš, to so iz drugega vidika zajebani. Te stvari, ki so jih midve izpravljali, moram reči, to bile pa tako, a veš, sam si, ne, orientacijsko je zajeban, pa res, če se, zdaj, hvala Bogu, jaz moram reči, mogoče imava več sreče k pameti, ne, zdaj, kaj če bi se res tam kaj zgodilo, tam si res sam srednji česar, jaz moram, ne, trkam, nikoli se nič ni, ne, sva nekako se znajde, moram pa tle reči, da Žana je pa profi za orientacijo po GPS-u, srednji česar, po noč, čez prepade, čez krkol, ona te prepele, no. To je pa res kapo dolno. Stara ruska šola, bravo, vidiš. To smo mi, tega mi ne poznamo več, ja. No in potem pride, evo, to je bila vse uvertura, ne, v leto 2017, ko pa se Petra in Žana odpravita v Andoro, najmanjšo evropsko državco, skoraj, kjer je dirka dolga 233 km, pa ima 2000 višincev, jaz sem rekel, kje za oraga, oni na teh 400 kvadratnih kilometrih naberejo vse te gore, a imajo to dva štuka, kako imajo to narejen, pa je to še zajeban hribovje, pa ne, 35-2500 takov in tako naprej, noro, ne, ampak ja, ti si to nekje najdla, ta dirka dejansko obstaja in 2017 še tja. Zakaj? Pač, ker je bil to pač še ena od tistih stvari, kar si ravno kar rekla, ali ti je to po naključju prišlo s kakšnimi fotkami na misel, ki si jih videla? Ne, prav namenoma. No, zdaj, jedi tle še vsem dodala prej, da so bile pa en let prej, se mi zdi pa okoli Elbrusa. Ta je bila mogoče je krajša, je bila samo 112 km, je krajša od te Andore, ampak pritegnena pa čisto isto. Ker tukaj smo mi šli prav čez ta območja, ki so obmejna območja z Gruzija pol naprej, tle so neke Kabardino, Balkarija, kaj ste neke Ruske republike, ki jih še izgovoriti ne znam. In smo šli tudi čez dva checkpointa, kjer so nas prav ustavili, tako so nas svojno stajo, so nas zgnali noter, ne, ki je tekmoval spršil, si mogo jeti neko ograjeno območje in tam so blazno oboroženi neki tipi nas pregledovali, a veš, to je tako hecen. Vedel se, da je tekma, vedel se je, valjda smo mi tekači, da nismo neki teroristi ali kaj se vem kdo, ampak tam so nas pregledovali, mi smo še neke papirje, se to nam je organizator zrihtil, ne, ampak to smo vse mogli pokazati, da mi res tle laufamo, res nori konci in to je bilo tudi teh 112 km popolnoma samo oskrbno, sam GPS track in zdaj tudi Andora je odbita, ne, ampak tle so v glavnem ogromen je bilo brez poti in to tudi kar čez neke ledenike in predstavljaj si v supergah, ne, in ti nekako misliš, ki planiraš, misliš, sej čez ledenik bo pa, a sej ni to grozen, sej verjetem ni toliko strmo, ne, klinac, ne, vmes je bilo res trmo, res zajeban, res trdo, pa je bilo treba, ker je noro, pa si tako iz neslonjača, ne, tlele, lušten, si sploh ne predstavljaš, ampak ogromen je hudournikov, iz teh ledeniki, ki se ponovat končajo, ima zmer pol še reke dol, mislim, ali pa potoke, no, ampak velikrat te potoke niso samo potočke, ampak je to orang, deroča voda in čez vse to je bilo treba iti ali pa najdeti najbolj optimalen prehod, to je bilo res prekupne, no, to je bilo res težko. In celo, kljub temu, da je bila ta tekma samo oskrbna na dveh delih, so pa bili eni organizatori, oziroma eni od stafa, in so nas tam čez spravili, čez tisto deročo reko in nekje je bela, smo lih po noč prišli direkt pod Elbrusom na višini, ima po moje skor 3 ure, je bilo treba jeti do pasu, v ono ledeno reko, ki direkt iz ledu priteče, veš, pa do pasu not, pa tist bizara, ne veš, kaj najprej še probaš, da se navš z močo, pa je tako ležal še do pasu not, ampak probaš še včas, da navš toliko mokr je klinac, itak, čist, do tam le, a veš, gor smo bili, brodel tam noter, se pravim, štrik so še napeljali, da si se držal tist, ti se bilo zajeban, in pol naprej, pa nič prevlece, nismo imeli kaj za prevleče, naprej pač mokr, ne, sredno čija, veš. Tako da tist je bila uvertura, no, in takrat, ko smo ta Elbrus skozi dale, so pol iskale kaj podobenega, sam da bi bilo daljš, ne, da bi bilo še dlje,
Ker na tem Elbrusu na 112 se nam je zdel nekako, jaz ne vem, kaj je bilo takrat, ampak se nam je zdel kar z lahkoto. Čeprav, takrat je bilo tako, ja, da sem jaz nekaj predhodno bolana, ne, tako bo res, resno vnetje sinusov sem imela, jaz sem to pač, kar že malo, mislim, ne kronično, vzmer, ker zbolim, imam to. In sem res par dni prej še orenk imela, vse za basen, pa vsem šla tako, da prvih 50 kilometrov sem se prav vlekla, sem čakala, pa kdaj bo zdaj tist. Polin je bilo krasen, ker se je pa v drugi polovici odprl in je men zalaufal in sva v cilj prišle po 112 relativno spočite. Kaj tudi fora, ne, teh tekem, ki so tako težke, ti ne moreš biti hiter, ne, ker ti skozi iščeš prehode, iščeš kje všel in se v bistvu fizično ne izčrpaš to, kukor v kakšni, ne vem, vipavi, kjer moraš pa laufati, veš, ti moraš tam spost, tam ne moreš imeti izgovora, zdaj le moram jaz malo pot iskati, veš. in tle si relativno spočiti in pa so rekli, ok, greva zdaj pa še kakšno daljše in tako so najdle Andoro, moram pa zdaj dodati, ker je bizarno, da so se ravno lani pol neki skregali, mislim, da ravno tu pa tudi, ma ne vem, če je zelih korona je bila pač nek dodatek, ki se je tle za not zgodil, neki so se počeli, organizatorji, sama država in so odstopili, so rekli, ne organiziramo več, tako da mislim, da tekme ne bo več. Lani jo je pa odnesla korona. Ja. No, potem je zapisana v večnost v teli tvoji knjigici, a ne, in popisana v detalj ta znamenita dirka, spoštovanje in cenjene, če tega le še niste prebrali na najboljših tekaških knjig v slovenščini, definitivno si jo vzemte, kupte v knjiženci, posodite kakorkoli, vse linke spodi nalimam, da boste vedeli, kaj zamujate. Začne se super, to je ten thriller, kjer si naša glavna protagonistka zakovne v brado, a ne, zato, ker ji odbije gležene na skala, a ne, in tako naprej, in potem iz tega, se pravi, suspenza, potem gradi nadaljevanje zgodbe, ali se bo naša Petra vrnila nazaj na kraj zločina, seveda se, a ne. Daj mi povej, se pravi, večina jih je že itak brala to knjigo, pa jo bo zdaj še enkrat, jaz sem jo zdaj včer pol zbrskal, pa sem jo še enkrat vzel v roke zvečer in jo začel brati. In lahko rečem, da moje drugo branje bilo še, bom rekel, bolj doživeto kot prvo. Takrat sem samo čakal, ko se zgodba razvija, me je zanimalo, kaj se zgodi naprej. Zdaj sem pa recimo redosled že poznal in sem se lahko poglobil, recimo, tiste detajle, tako kot si ti recimo za razliko od Žane poglabljaš v svojo okolico, ko tečeš, a ne, v Rožce slikaš in tako naprej, ona je na dirki, ti si na doživetju, ona navigira, ti meditiraš, recimo, a ne? Ni mi lahko, veš. Ja, verjamem, da je mi težje. No, ampak, na prvi me nekaj zanima, ne? Pripravljaš se za tisto dirko, kar nekaj časa prideš tja, pripravljena na en teden matranja po 233 kilometrov, potem ti preleti skala, zdrobi gležen, skoraj te ubije, kak se reči, se prikloniš, da druga skala ti čez glavo. Kako se bo čutila, kako se, vse si lepo si popisala, vzram, vse po mojem težko še boljš povedati, ampak vse me zanima, ne, tja prideš na hajpan, pok, konc. In zdaj gre, ne vem, ja. Let časa v nič, vse tista mentalna energija, ki je bila fokusirana v nekaj, gre v nič. Kako se počutiš? Kar naenkrat ti smisel vzamejo za živet ali ne vem kaj? Povej, prosim. Ja, totalno sran, lej, točen tako, totalno sran, kada te en pahne iz tvoje zgodbe, veš, točen tako, kad si rekel, ti si sfokusiran, ti si en let imel fokus, ali pa pol leta, no, mislim, da nekaj tacga, sem imel fokus na to. Vizualiziraš že nekak konc, celoten potek in potem, kaj te en iz tvoje zgodbe pahne in nič drugega ne moreš kot sam klet in sem rečeš, fuck off, pizda, res, jaz sem tam stala in se drla, fuck, pizda. Ne moreš dojeti, no, čisti šok. In pol, a veš, kad te dejansk pride helikopter in te dejansk skriba odpelejo, kad začneš malo nekak tist dojemati, ne, kaj se je zgodil, aha, zdaj se je pa nekaj čist drugega zgodil, kakor sem jaz imela v glavi, pa greš na pivo, ne, in pa se sedeš in ta prvega zeksaš, ne, a veš, ta drugega, pol, hitr, ta drugega ne še prinesejo,
veš, pri ta drugem je pa meni tist pršel, ki me je pa pol čist potolkala. Veš, in jaz sem dejansko, priznam, malo dramatično jukala, veš, ne je bilo prav tako sesul se mi je. Da zdaj, fakt, zdaj pa vse šlo v noč. Res je eno tako občutek čist ga obupa, no, mogoče zdaj tle čist ena taka moja osebna fora, ne. Žana je to nekako bolj mirno prenesla, ker ona je tudi mogla odstopati, ne, ker tle je poudarjan, da to tekmo samo v paru lahko upravljaš, to je pač zahteva organizatorja, ker doprinese k zahtevnosti, ne, preizkušnje v paru ni lažje, v paru je težje, to poudarjam, sploh z Žano, probite, z Žano ni lažje. In da v nekaterih pogledih je izjemno koristna in dobrodošla, v nekaterih pogledih je pa kar zahteven sopotnik, ne, predvsem, ker je pač tudi toliko dobro, ne, tudi to poudarjam, tle je tudi razlika med nama, da ona je toliko boljša od mene, tudi toliko mentalno bolj zagrizana, kot jaz, ne, kot jaz pa ja, rožice gledam, pa malo afne guncem zraven. Ja, no, tako da me eno takrat res grozno, no, in res sem je zdel, zdaj mogoče se zliš se banalno, ne, kaj pa je ena zlomljena noga, ne, pravzaprav to je dva meseca, pa zlom res ni, ni neka taka stvar, kost se pocajta, bolj problem je, ker tukaj je šlo tudi še za poškodbo drugih tkiv, tist se je pol malo bolj vlekel, pač ta narastišča mišica je bila poškodovana, ker kamen je tukaj ena tako čežano zmlel, tist se je bilo res grdo, tist se je pol kar ene pet mesecev vlekel, da so se stvari postavile, ampak ja, meni se je zdel to konc sveta, čeprav ni ta konc sveta, ne, ampak takrat pa ja, takrat sem pa zdel, evo, zdaj sem pa padla v brezno, in moram z tega brezna počas plezati, pa z nule začeti. Tako nekako sem jaz takrat to doživljala, zdaj mogoče je bilo pretirano, ampak iz onega mojega vidika pa ja, je bilo tako. Ampak vsem si se že tam zaklela, da tega vraga pa napadeš, zgrabiš bika za roge naslednje leto spet, 2018, si se tja vrnila, so se vrnili v polni formi, zdaj že mečken več, Žana je potem odlafala tisto krajšo različico, a ne, si iz tih 112 kilometrov, tako da malo sta imeli občutek, upam, da ti je povedala pred to dirko, kaj približno te čaka, ker v tistih prvih 20 kilometrih si zgolj mečken se dotaknila povrhence, ampak tam zadi noter je bil pa so bile pa nori tereni, no. Ampak vse, malo več si ste že vedle, pol 2018, mečken več. Ja, tako je bilo, ne, veš, tako je bilo, da Žana je pol, ja mislim, da 113 ali nekaj tanskega kilometrov tisto razdaljo prelaufala, ona je tlele bi pavo laufala se zdaj, ne vem, 15 ur ali pod 15 ur, se ne vem točen, ki je približno primerljiva razdalja, ne, ti se pa 26 ur laufala, veš. In ko je prišla v cilj, je najprej res sam klela. Jaz sem, veš, ti, ki pa ne vidiš, pa se je zares tam dogajal, pa misliš, pretirava, ne, sej, kaj, valjda ne bo prišla v cilj, pa reka, simpel je bilo. Valjda, da rečeš, že bilo zajeban, pa koliko je bilo grob, pa kašni teredi, pa še nikoli to grozen, pa tako, ne. Sem mislila, da je naklada, ja, ona je meni reka, da to je brutalno, da to ni za laufat. Pa tista tekma, poudarjam, je bila klasična tekma, ti krajše razdalje, oni imajo tam seveda kup razdalje v sklopu te prireditve in tiste so bile označene, oskrbovane, imel si ukrepčevalnice, vse je bilo tako kot na teh klasičnih trailih. Pa je rekla, da je bilo brutalno težko. Zdaj, v drug let, ko smo pa šle, ona se je predstavljala, jaz pa niti ne, jaz sem pa mislila, da ta del, takrat, ko sem 20 kilometrov prvo leto pretekla, da je pač sem tist del bil tako težek, da so na začetku malo zasolili, da človek malo resno začne stvari jemla, da pa bo pa lažji. Klinac, ves čas je bil, isti tempo, isto zajeban, isto zahteven, ker pa pomenno, to se si že malo rekel, velika višina je, ker tle si v glavnem skozi med 2 in 3 plus, ogromen je tudi brez potja in to res zopernega brez potja. Zdaj to sicer niso neke stene, ki jih je treba plezati, ker Pireneji so le bolj kopasti, ampak to pomeni, da so travnata pobočja, blazno strma travnata pobočja, tudi zelo krušljiva, veliko je vmes kamno, no se ta kamen se je takrat name posul, oziroma ga je en tekmovalc, ga je nad mano posul, je posul več tega kamna, in tist me je takrat tudi poškodval leto prej. In zdaj, tudi ja, ogromen je
rek jih je treba kar tako na blef prečkati, prehode iskati, ne, a veš, zdaj, če imaš ti neko pot čez tak teren, ni problema, ne, greš po tisti poti, zdaj, če pa treba od vzgori na vzdolj po noč prehod iskati po GPS-u, veš, kako je to. To smo tipali, a veš, tisti teren, pa še pri tej razdalji se to razvleče, a veš, v 3-4 dni neprespanosti, seveda manjka hrane, manjka vse humanosti, a veš, in psihološko je to blazno naporen, to iskanje poti, ne, in zgubljanje in to je tist, kar je pri tej tekmi pa res bilo težko. Sej, si predstavljam, imamo na Bledu zdaj od lanske ten trelček, smo si ga označili, obstaja, označili ga nismo mogli v naravi, a ne, zato smo rejali pač GPS sled, to je dolgo 13 km, pa čisto vsak, ki pride tja, pa tudi lokalca, ne, se prvič zgubi saj ne petkrat. In to na 30 kilometrih. In jaz tle verjem, je pa 233 kilometrov z eno sledjo, ma jaz bi vam prišel, ne vem, v Belgiji, ali ne vem kje, ne, ali pa premču bi, ne, tam bi že Kitaj zgovoril, ne, kam bi plavo že, pol, na severni tečaj, bog pomagi. Ja, veš kaj, ste, Andoraj, tako kot si rekel, je tako majhna, mim grede si bil lahko, nekje, a veš, v, ja, v Franciji, v, ja, se tam je šlo, no, tako po po mejah, a veš, kaj prej si rekel, po meji je šlo, ampak ne sem, če bi šlo po meji mislim, da gre stotka. Mi smo pa take pentle delali, veš, takole smo namotali, da smo teh kilometre not dobili, veš. Se pravim, še v Sloveniji komaj tako dirko narediš, ne, pa je, bom rekel, enih 50-krat večja kot Andora, ne, kaj še le v Andori, tako da fascinantno, kaj so organizatori tem, da ste dirke naredili. No in zanimivo bilo tudi, no tle videli ste še tja brez kjerega koli suporta, ljudje imajo pa navače kakšne ekipe sabo, tudi fantje mi pravijo, hodijo na Tour de Géant pa ne podobne zadeve, da brez ekipe si tam kar reveš. Videli ste še pa tle čisto solo, krčevalen, si tak ni bilo, ampak je bila pač ena postojanka na vsak maraton, enih 40 kilometrov, da so ti dali, ne vem, WC pa nekaj za jest, pa moče za vlešce in to je to, ne. To je pa še bolj dodana težavnosti. Poleg terena je še ja, zagulena. Ja, malo diletansko, tle priznam, da so to malo tako vzeli, a veš, bože, ne, pa kva, pa kva je to ena Andora, a veš. Če tle po hribi hodba, po Himalaji, po Tadžikistanu, po Alpah, ne vem, a veš, pa kva bo pa ena Andora, tako sva si mislili, ne vem. Mičken sva se ušteli, res nama je manjkal suport. Tisti, ki so imeli suport, so bili v ogromni prednosti. Zdaj, kar sva midve noro zafrknile, je, da sva skrajno podcenile najne zaloge hrane. Hrane sva imeli čist premalo. Zdaj, midve sva si malo ugledale seveda, to pot, ne, zdaj, predstavljaš si citer, ne, kako bo tam, ampak sva si nekako zacahnali neke koče, ki ne bi bile ob poti, zdaj, oni so nam tudi rekli, te koče, vi mirno si lahko koriste tam, mislim, lahko si kupil, ne, tako kot pač greš mi in koče in si kupiš za jest. Zdaj, kaj je bil problem, da marsikira od teh koč, ki so si jih midve zabeležile, ali je bila zaprta, a se pa je skazali, da sploh ni koč, ampak da je kakšen bivak ali pa kaj tacga, kjer tudi ne moreš si nekaj s tem pomagati. Z hrano sva res zafrkali. Tukaj sva bile orem se stradane. Kaj se je pa pol zgodil, ne, da sva na taki dolgi razdalji se pol začneš pomikati z določenimi, tudi so tekmovalci, se zelo enakomerno pomikaš. In mislili smo se z enimi Francozi, no pa s tema dvema, dva sta bila tam Italijana, ki so tudi v knjigi omenjena, onda sta bila tudi brez suporta, Francozi so imeli pa suport in to francoski suport, tako da so jim zmer kuhali, tam, ki se je dal prideti zraven, no, ker tudi ta mesta poudarjam, so označena, kjer suport lahko pride, ne more preposokiti. In oni so se tam prav prepelali in, so, temu fantu so mi dokar rekli, angel, ki se nam je zmer prikazal, da mi za kakšnega ovinka in oni kuhal in so tam planile in nagreble si za jest. Žano je bilo seveda kar sram, ne, ker jaz zmer sem prilavala, prosim, kar kol, sam dejte mi nekaj za jest. Ona se je tam zgražala, rekla, le vse jim boš pobrala, ampak vse so imeli veliko, teh zalog so imeli, tako da so se fajn najedle, fino je bilo tudi, ker so le mečkan pred temi Francozi izmeri, ne? Tako da so videli najprej pojedle, pa so pa že laufale naprej, malo so se ukoriščale, no, z njihovim suportom.
Zakaj pa ne? No, mislim, da so to Francozi, da to na svetu, ne? Da se kdaj malo izkoristi. Dirka se je za tebe lomila tam na 94 km, to lepo popišeš v knjigi, ko je bilo za biti ali ne biti, nadaljevati ali ne nadaljevati, potem ne brž kljub temu, da je bilo še težje, si vendarle imela cilj pa že pred sabo. Če ti recimo, imaš se tudi strahom, pišeš drugič, tja, lahko se zgodi skala, ti lahko pokvar sanje, lahko kilometr pred ciljem, ne, če smo že pri tem, kaj še nekaj hužje zgodi. Me pa zanima, če se ti takrat ne bi posrečal, ali se vama ne bi, bi šli še tretjič poskusiti naslednje leto, ali bi rekli, zdaj pa dost imam. Ne, ja, jaz mislim, da sigurno ne. Tle je bilo prav ja ta moment na 94, ko sem res videla, aha, teren ne bo popustil, vse tele njihove finte ne bojo popustile, ker res so se trudili, pravim finte, res so se trudili, da je sladkorčke zafrknene noter, od raznih ferat nadol, do prečen brutalnih, se pravim, potokov, brez poti, res surovih. In sem videla, ne bo boljš, ne? Do konca ne bo boljš. In ten na 94. me je pa prešinil, a ima to sploh smisel. To je bil čist psihološki moment, to res ne bil tako fizičen, tle še ni bilo neki tako zelo hudega. Mislim, ja, lej, po 94-ih se si zmatram, pa tle je bil še en tak brutalen spust, da se vse so nas kolena bolela, čisto vse, pa zdaj lahko še ne vem, koliko pripravljam, pa po tistem spustu si crkno, mislim, noge so ti povedale čisto. Tam so vsi kleno in tam je bilo tudi največ odstopov, ker, in tam so tudi se slišal malo ljudje, ki so prihajali v tisto halo, kjer smo imeli svojo potovalko, smo tam lahko prevzeli, ne, stvari, ki smo si jih naprej počtimali, pa tudi nekaj zajest je tam bilo. No, in tam si malo poslušal ljudi, ki so komentirali, da tako bolano, da tako nevaren, da tako profuknen, da pač oni se tega ne grejo več. In tle so tudi midve razmišljale, pa kaj sploh fora, da se takole, to ni več nek užitek, to je v bistvu reše zajebancija. In so rekli, lej, brez veze, da je kar odstopati, pa so šli še malo odspati, no pa pa res en tak hecen moment je bil, veš, kaj pa zdaj, ne? Kaj pa ne gre razdelo v poluči? Se nima vam kjer hotela rezervirati, kaj pa čvane? Pa so se pa še malo gledali, ampak čaki, le, kjera bruka, a zdaj pa mi da odstopile, lan sem jaz tako, pizdila, pa kakšna krivica se mi je zgodila, pa kako grozen, pa poškodba, ne? A veš, vesoljna krivica se mi dogaja, zdaj pa kar nehala, zdaj pa kar ne da se mi več. Pa še to je bilo, ne, da organizatori so najed slo povabili, ne, mi da sploh niso plačali za štrtnino, mi da so bile tam kot gost, ne, Žana je bila tretja, ne, na tisti 213 tekmi, mene so tudi zraven povabili, kot ponesrečeno prejšnje leto, sem rekel, zdaj je pa sram, ne, da bo pa mi da zdaj kar nehale, ne, in je bil res to razlog, no, tako hecen, sram je bilo, zelo pripomogo k temu, ne, da naj bilo sram nehati, ne, pa zdaj nič nama ni. In pa so res rekli, no, ampak pa so bil pa ta preobratne, pa so pa res rekli, nič, zdaj pa zajebancija, pa so šli, ne vem, ob enih naprej, po noč, musko so si dali, pa vse tisti šari, ki smo mi že itak mogli nositi, nekaj ogromen je bilo obvezne opreme, tako da rudzak si imel 7 kil težek približen vas čas, so mi da bile še zvočničeka, veš, zato, da bom musko lepo poslušali po noč, musko so si dali, so rekli, klinac, tudi če greva vsem na jetra, briga me, jaz bom imela glasbo. In tam si pa poveš en tak psihološki preobrat, se sprijazneš, da lej, zdaj, ni več šale, ampak si jo boš pa naredil. In tako, in je bilo bistveno lažje, čeprav podla pa še ena huda kriza, ki je pa pri meni nastopila zaradi podhranjenosti, neprespanosti. Ti se je bilo pa una, ki je pa zares kriza. Čeprav tam nisem razmišljala, da bi nehala, je bilo pa bistveno hujšno. Tam je pa bilo tako, da sem se pa sprašvala, če pa mogoče bom pa prestopila na ono stran norosti oziroma normalnosti, da mogoče se mi bo pa kar utrgal. No, to so pač pa na teh daljših tekmah se ti pa zgodi. Ne? In to se je meni prvič zgodil, da sem res zgubljati sem se začela, veš, in da sem se pa še zavedala, da se zgubljam, ne? Ti se pa še hujšne, ker če se enkrat čist zgubiš, je bolj ne veš. Gotov. Ampak jaz se pa tako zavedala, ne, da ti se bilo pa pol kriza, ja. Se pravi, euforija upraviči svoje ime, ali je euforija, ko cilj prideš pa rečeš, da ne vidim več te dirke v življenju in kol?
Ja, veš kako je. Zdaj, mislim, da dejansko se nam je zgodila euforija. Tudi organizator prav, tako zafrknem bomo naredili, da boš na konc res vesel, da je vsega konc. Oni to prav povejo. Ne? Hecen je, da mnogi se v cilj privlečejo, res privlečejo po vseh teh preizkušnjah. Pri nama se je pa zgodil, ker ta zadnji del imaš seveda spust iz ene gore, pa imaš pa še malo teka po dolini, pa še en asfalten del. Mi smo tle res laufali. Navkljub vsem prejšnjim, res že mejnim psihičnim, fizičnim stanjem, kumi smo se premikali, to, ki smo pa res doživele še ta preboj energetski, tako da smo res prilaufali v cilj. Ja, prva stvar je nikoli več. Ja, pol nasleden let, ko smo dobile povabilo, ne, to je pa zdaj tist let, ki je pa pol bila korona, ne, pa ki je bilo odpovedan, oziroma ne, pa ne, še eno leto. Leto je bil še vmes, 2019. Ja. Takrat je pa že tudi Žana razmišljala, kaj če še enkrat pa bi vse tole zboljšale, ker smo več hrane, ne, pot poznava, support bi imele, ne, ful bi bile boljše lahko, ne. Sam sem jaz pogledala, sem nekaj, da ni šans. Je pa res, no, je pa res nekaj, da če tam grejo, eni grejo po večkrat, ne, in to so tisti, ki izboljšujejo čas, ne, ki grejo na rekorde, ne, te zmagovalci, oni so šli po večkrat. Ampak jaz pravim, ni isto doživetje. Zdaj tle res poznaš pot. In tle dodana vrednost te tekme je pa, da ti ne poznaš poti. In to je res težko. In to je tudi psihološko, kot sem rekla, mi da so se 13-krat zgubile na celotni trasi, ampak 13-krat tako, da je bilo od 5 minut do pol ure. Si vrza pol ure nazaj hodati, a veš, ah, ne. Pa ponavati še tako bilo, da so kam šle dol, zalavhole pa skupaj, nazaj gor. To je bilo tist, pa, ki pa res bi kar joko, kar zbrisil bi tist dogodek. Ne. In če greš drugič, pa tega ni več. Ne. No in ta euforija je potem ratala les legendarna, pa tudi zgodba je že taka, počasi ponarodela. Ti si začela potem, oziroma že prej si pisala blog, tudi zgodbe si zelo neko živopisno, udarno, humorno popisovala na blogu in zapazuj, te je nihče drug kot Boštjan Videmšek, ki ima uč za te stvari, te priporočil samo Ruglu in oba dva sta te potem začela navijati, da to spravaš v neko literalno obliko, v knjižno obliko in to se je potem tudi zgodilo, drži. Ja. Tako je bilo, da z Videmškom sva se že malo brala že nekaj časa prej, no, že od Elbrusa je tudi ena fajn zgodba, pa tale Ocean Floor nastala, tako da že takrat sva z Videmškom malo vedla en za drugega, mislim, jaz sploh itak za njega, ne. Pa s tekem smo se poznali, smo se itak srečevali, pa na teh te trailih itak, brata, smo vsi prijatelji. Ja, no, pa je pa prav za euforijo je pa on še samo opozoril, samo me je takrat poklical. V bistvu je, tist najprej prvi pogovor je bil zelo tako splošen, a biti nekaj napisala, karkoli nekako je bilo rečen, ni on prav rekel za tole euforijo. In tudi jaz mislim, da tle dodani moment, ki bi ga pa rada tudi poudarila, je to, da knjiga ni samo tekma, ampak je še zgodba o tem, kako z mulci hodimo do morja na tem pohodu z otroki iz Gojnega zavoda Kranj, gremo peš na morje iz Kranja do Pirana 6 dni. To je tudi zdaj že kar tradicionalno, koliko že 6-7 let smo zdaj to traso gremo. In tle se je pa meni utrnila, no, takrat tudi, ko sem laufala euforijo in potem čez 14 dni pa šla dejansko z mulci peš do morja, se je zgodba kar sama nekako sestavljala. No, in meni je bilo fascinantno, kako se z mulci dogajajo identične stvari, kakor se dogajajo na taki neki ekstremni tekaški preizkušnji. In že takrat sem jaz neko idejo dobivala, wow, to bi bila pa nora zgodba, prikazati, kako eni taki, pravzaprav so to res otroci tam, ta najmlajši, ki je zdaj to pot do morja prihodil, 11 let, lani bila ena punca, pa en fund, 11-12 let, to so res otroci oziroma mladostniki, ki obujejo superge in grejo peš do morja in se jim zgodi eno tako izjemno doživetje, ena taka izjemna utrditev, ena euforija. To se je meni že takrat zložil, pa se je še zložil, da je res samo mene poklical spet ene 14 dni potem
in je rekel, bi ti kaj napisala, in jaz sem mu že naslednji dan odgovorila, ja, jaz pa bi, ker je pravzaprav ta zgodba že bila. In takrat je on tudi rekel, no, sej, če bi bila samo euforija, mi ne bi bilo toliko zanimivo, kot pravzaprav ta preplet obeh zgodb, ki pa postavi no, euforijo in te tekme v širši okvir in pokaže, da tako doživetje, to ni rezerviran samo za neke ultra ekstremne športnike, ampak to lahko doživi pravzaprav vsak. Vsak, ki si zada nek tak cilj, ki je mečkan, ki mu predstavlja neko zahtevnost, pa ki predstavlja neko avanturo, pa neko preizkušnjo. Ne? In to je namen te knjige, ne same euforije. No, všeč mi je bilo, ko si nekje rekla, da pravzaprav si rabila, dolg časa si razmišljala, kakšen okvir bi bil pravi za to, da je zgodbo o teh otrocih predstaviš svetu in ta tek je prišel kot naročen, se pravi, brez teka, brez euforije ne bi bilo pa na koncu knjige ne zgodbe o otrocih in obratno konc koncov, ne, samo o teku bi brško ne pisala, če ne bi ta rekel, sporedna zgodba z otroki, z njihovimi, bom rekel, v njihovem doživljanju vsega skupa, ne, ki je zelo sporedno tvojemu, o njihovi bolečini, o njihovem samopremagovanju, samospoznavanju, če so že pri tem v dodajanju lastne vrednosti pa odvzemanju in dodajanju okolice. De, eno z drugim je mogel obstajati, da je ta knjiga nastala samo ena zgodba, pač ne bi bila niti ne tako močna, niti ne pač stala sama po sebi, kot sedaj stoji v knjigi Euforija. Ja, točno tako. In tle se meni zdi no, še pomemben tudi to poudariti, da v glavnem so v tej populaciji otrok v najširšem smislu. No? To so otroci, ki mogoče ne grejo čist v neke norme, take, neke klasične, neke običajne življenja mladostniška. V njih se piše ali kot v nekih barabah, kot so neke senzacionalne zgodbe, kakšne lumparije vse oni počnejo, ali pa v zavodih, kaj se vse tam dogaja, zelo take senzacionalne ponavad, brutalne o zlorabah, ali pa o tem, da kako so tudi, po drugi strani pa so zgodbe, kako so te otroci reveži, kako se jim krivice zgodijo, zelo take pomilujoče zgodbe, kako so žrtve sistema. Jaz v glavnem to dvoje poznam. Jaz pa z njimi delam, pravzaprav živim skor, sem hotla pa pokazati, da te otroci so pravzaprav eni čisto običajni ljudje, zelo podobni, njim se zelo podobne stvari dogajajo, kot pravzaprav vsakmo posamezniku in tudi povzdigant jih, da tudi oni so sposobni nečesa izjemnega in tudi oni dosegajo lahko izjemne zgodbe, mogoče se niti ne zavedajo in dejansko ne vem, če se oni res zavedajo, koliko veliko stvar naredijo s tem pohodom, oziroma velikrat se šele pol čez nekaj časa, ki se kasneje, ki že grejo iz zavoda, ki se naše poti že razidajo, se potem oglasijo in povejo te, ki so bili na pohodu, wow, da to jim je pa ena taka res izjemna stvar v njihovem življenju in da jim je res jih tudi nekako upolnomočila, oziroma jim dala potrditev, da zmorejo. In to sem hotla pokazati, no, da eno tako zgodbo o njih poveda. Vrhunsko, res, vrhunsko zapeljano, jaz sem to prebiral, se pravim, zdaj v drugem branju, zelo zanimivo, v prvem branju sem bolj dojemal ta tekaški del in se na njega fokusiral, zdaj v drugem branju pa je mi pa ta del z otroci neprimerno bolj zanimiv, recimo ga bolj podrobno berem in se mi zdi, da sem marsikaj zamudil, pa tudi komu še priporočam ten zunaj, ki je to knjigo že prebral, da si jo še vzame v roke, no, pa predela tiste dele, za katere morda takrat mislil, da jih je, pa jih v bistvu sploh ni. In zdajle se mi utrnila ena zgodba, ko si omenjala te otroke. Jaz imam manjšo izkušnjo, tle v predvoru imamo tudi stanovansko skupnost, ki spada pod ta vzgojni zavod Kranj. In te otroci hodijo tle v našo šolo, so sošolci tudi od mojih otrok in lansko leto se spomnim tik pred koncem šolskega leta, ko so se otroci vrnili v šole, me je poklicala učiteljica od tamale, od ščerke, rekla, no, Roblek, daj
pridite vi, boste spremljali nas na pohodu, gremo tle na bližen hrib, pa se bodo otroci malo sezul, vi to počnete, pa jim boste malo predstavili, pa bo še zanimiv. Ona je dobila še enega spremljevalca zraven, jaz sem jim pa zraven še mala atrakcija, da sem bo stacov. No in jaz se kmalo sezujem, pa smo tam štartali, pa so kar zelo tudi ostali si, otroci si pač drznali, to so bili pač 11-letniki. In sledil mojemu zgledu. Razena skupinca fantov je bila tam, ki tega ni želela početi. Vmes je bil pa poba, en poba iz te stanovanske skupnosti, malo starejši, ker je že ponavljal razred. In on je bil pa tisti, ki je rekel, jaz se pa niti pod razno ne bom sezul, potem niti ni hotel več komunicirati. In on jih je par potegnil za sabo, ampak smo šli. Smo rekli, no ben ga ne bomo silali, ko bomo že. In v tem nekem zadnjem vzponu, ki je bil res strm pa dolg, ne, sem ga dohitel, pa sem se zapletal pogovor, pa je začel izražati zanimanje, kako pa to zgleda, bo spalaufati pa hodati in jaz mu to razlagam. No, v tistem se pa nekdo tam zadi zadere. Za nami grejo oni bojovci, oni so obuti, dejmo, gremo jih mi prehteti. In jaz sem rekel, dejmo se pa zdaj res vsi se zudi, da jih bomo pa bosi prehteli in pokazali, da smo pa bosi hitrejših pobuti. No in ta poba, zelo zanimivo, se v tistem trenutku sezuje, prevzame pobudo, tudi vsem ostalim je zapovedal, fant je zdaj pa čel le dola, ne, povede kolono in meni se je tako zdel fascinantno, no in pol smo se še vračali tudi bosi, no in vsem rekel, no ben se ne bo obul, zdaj bomo vsi sezuti, zdaj bomo spoznavali naravo in podplate in ne vem kaj, ne, in sem rekel, joj, ne, zažarele sem oči, sem rekel, res, mogoče, do malje rabu, v bistvu sem, moče bil nerazumljena, ne, dolg časa je rabo, tudi pri drugih stvarih, no zdaj mi pravijo, ta mala mi pravijo, da se tu šoli ful popravi in tako naprej, ne, ker je dobo priložnost, ne, prej morda ni imel, ali pa je bil ta priložnost zelo kratka, pa nikoli ni mogel vsega tega predelati, kar je v sebi, no, tako se mi zdel in ko sem potem prebiral v tvoji knjigi to, ne, kako se te otroci, reko, odpirajo, razvijajo, kako, mislim, se samo spoznavajo, pa si drznajo mrskešno stvar narediti, ta peti dan, kar jo prvi dan nikoli ne bi, oziroma peti dan so prepričani, da bodo šli do konca, prvi dan bi pa za prvim ovinkom najrajšo recimo odstopili. Zelo zanimivo, no. Ja, kaj si ti mislil, da te bojo naši mulci sta prve uboga, no to vsekakor ne gre, ne. Naši mulci niso zato zatem, da ubogajo, ne ga. Zato, mislim, to je njihova osnovna lastnost, ja. Zdaj jih pa, a ne, probi prepričati, ja. Preprosati in tako naprej, no. Ja, ne, to je zanimivo, da, ja, ne vem, zakaj imajo do teh bit bos en odpor, no, ker jaz sem tudi blazno rada bit bosa, veš, to tudi jaz, če se le da, to prakticiram. Tudi malo teka, pa mislim, v nekih razumnih operih. In jaz imamo to zdele, no, do teh koronskih časov smo zmer jih maja pelali na Kolpo, pa smo tam imeli malo raftinga, pa smo šli pa še na nek pohod, ki je sicer uradno organiziran ob Kolpi, en tak 12 kilometrov, tam greš od neki po neki potki, direkt ob reki, res lušten. Mi smo se temu pohodu pridružili. In začel se je pa tako, da ta prvič, ko smo šli, sem jaz rekla, da grem pa to bosa. Ker je res fina potka, taka, veš, pogozna, skor, mislim, da je zelo malo peska. V glavnem sam hodeš po gozni utrjeni potki, res fino zahodati. In takrat mislim, da se ena ali pa dve punce za foro iz skupine sta rekle, da se boste tudi sezule. Nasleden let se jih je že več sezul, ta zadnjič, ko smo šli, pa mislim, da celo zadnje dve leti, so se pa vsi sezuli. Se pravi, da... Ampak to, koliko je to, 12-15 otrok takrat ozavljamo, no takrat se pa pol že kar prijel, da mi gremo pa to traso bosi in tudi že organizator je nas napovedal, ker smo prišli, da mi smo pa bosonoga ekipa, ki pa s temi mulci hodimo bosi. Ampak ja, imaš prav eno fora, nek štos je tukaj, da se kar ne radi sezujejo. Mogoče, veš, oni, naši mulci kar malo časa rabijo, da zaupajo zadevi. In kar malo morajo eno zaupanje pa neko vzpostaviti, neko varen občutek in pol, ki pa enkrat to dobijo in pa pol tudi rata štos. Ali pa pol, ki vidijo, ki se neko tekmovalnost vzpostavljajo na to, ki si rekel, dejmo jih zdaj, ne. Pa znajo, tako, ki si rekel, tudi pobudo prevzeti in biti vodje. In ja, no, zdaj, da se pa še vrnem nazaj na naš pohod,
Je pa spet tako, da oni si ne predstavljajo, kaj se spuščajo, tudi mi, da za euforijo si nisva, ne, tako, kot smo, ko smo zelo hiter prišli do tega. Oni tudi ne vejo, kaj se spustijo. Ne. In potem men, drugi, tretji dan je rata jasno, da tole ne bo enostavno in da bo tole res zahteven 30 km na dan hoditi za enega otroka, pravzaprav v tem smislu čist nepripravljenega, tudi psihološko nepripravljenega in jim je res težko in zadane ob točno identične krize, kakor jih imamo ultraši ali pa kot so jih mi dve imele na euforiji. Pol je pa ta preobratne, pol se pa ekipa se malo poveže, en tak skupinski duh se pojav in na konc, kar en drugega vzpodbujajo, se vlečejo, dej, malo se primerjajo, če un ne bo nehal, tudi jaz ne bom nehal. Zdaj le moram reči, da še po te zgodbi, ki jaz opisujem v knjigi, smo imeli še dva pohoda in vsak let rečemo, da leto se je bilo pa najboljše, ampak je potem nasleden let še boljše. Mislim, to so tako neopisljivi no, trenutki, kako tem mulcem rata to pomemben in kako se oni borijo za skupen cilj, kako res fajtajo. Jaz sem bolj nervozna, kot na lastni tekmi, ko njih gledam, kako se oni borijo. A bojo sfajtali ali ne bojo sfajtali. Ker te borbe jim pa ne smemo dozeti. In velikrat, zdaj, če bi nas kdo gledal v dozuni, ne, kakšen čist naključen opazovalc, se včasih reče, Madonna, se nas pa lahko še tožijo ali pa zaprejo, ker res pustimo otroke, da se matrajo čez bolečine, čez krvave žule, čez trojne žule. Ampak mu rečeš, lej, nimaš kaj, moš hoditi naprej. Ne? Zdaj v teh časih, ki je vse tako upočutljiv že ratal, ne, pa vse je že lahko nasilje pa zloraba, jaz se včasih vprašam, ne, če bi se kdo vtaknul to, bi lahko izpadli, ne, da jih matramo. Ampak to matranje je nujno, da dobijo to izkušnjo, kako je, ki se boriš, ki premagaš, ki greš čez težavo in prijedu cilja. In to šteje. Glede na to, da je po zaslugi knjige in potem tudi tvojih drugih intervjujev pa pojavljan v medijih, tudi ta, bom rekel, vzgojno-terapevtski pristop, ki ga imaš s temi otroki, da hodijo 100 mil, pravzaprav 170 km od Kranja do morja, nekaj, kar bi se lahko morda tudi kaj druge še prijelo, moče tudi drugih skupnostih, na kakšnih drugih sredinah, podobnih in tako navrej. Če drugega ne, sigurno so našpičali šesa pa videli, da neki rezultati tukaj so. Kaj pa otroci sami, so bili pol ponosni, da so se znajdeli tudi v knjigi, morda celo kdo to prebral, čeprav je knjiga kar zahtevna, morda neko za otroke kot take, posebej, če otroci danes sploh nočejo brati, kako so se odzvali potem na to, da so bili tudi v centru pozornosti, kar naenkrat. Ja, veš, je tudi najbolj bi bilo njih vprašati. Ne? Zdaj, jaz res težko govorim sploh, ker nimamo s temi, ki so v knjigi, nimamo več stika. Vsi so, tle so sam štirje, no, takrat je bil še nek usip, že preden smo šli sta dva odpovedali, tako da ponavad na okoli 10, 8, 10 jih je, no, tle so bili samo štirje. Ampak oni so knjigo dubali. Zdaj, kaj so zares, koliko so brali, ne vem. Jaz upam, da kaj so prebrali, no tale Alex, ki not nastopa, on je bil lušten, no, sva imela pa še stik, ki sem knjigo pisala no, on je, njemu sem dala še vmes, da je kaj prebral, ne, pa je tako malo začel, pa je rekel, na nam jaz tega bral, dejte mi vi malo prebral. Potem pa jaz redne ne par odlomkov prebrala, on je takrat res veselno se režel, rekel, ja, to je pa res čist tako bilo, koliko dober, kaj pa, pol pa ne vem, no, zdaj pa res, kar govoriš, da naši otroci imajo izjemno nizko bralno kulturo, mar si kdo od njih, no, zdaj ne bom rekla čist za vse, kakšen se najde, kar res bere in wow, takrat jaz čist dol padem, takrat sem čist wow, bere, nekdo bere, ne, mar si kdo pa nima, no, nimajo niti nasploh, že od majhnega ne berejo, jim niso brali, no, to je važen, njim niso brali, ne, to je ključno. In oni niso brali, kar je fascinantno, oni ne zdržijo koncentracije, oni ne zdržijo pelati zgodbe. In velikrat
Če tudi to rečejo ali pa preberejo, ne vem, enkrat je en odprl, ne. Prej, ko si rekel, da je, da kako se začne sočno kletvico, veš, fuck off, ne, se začne knjiga, in enkrat je en odprl, pa prebral, fuck off. No, se zdaj pa že vse vem, v čem je. Tako da, čakam še, no, da se bo najdu, kdo tudi od naslednjih, zdaj otrok, ki tudi malo vejo, mi imamo tudi, jaz tudi to knjigo imam, pa tudi v službi, kdaj kaj dam, pa daj to preber, čakam, da se bo kdo najdu, ko bo prebral, ampak zaenkrat se še ni žal. No. Mogoče se bo. Knjiga je res žoft na način, res poglobljena je. Mene fasciniralo vse tiste podrobnosti, ki jih popisuješ, ki jih zapakiraš v humor, v samoironijo včasih. Vse tiste dialoge, ki si jih popisala, pa sem rekel, kako je lahko napol v halucinacijah, tam gor v hribih, že 5 dni ne stuširana, brez sestradana in tako naprej, si za vraga zapomnila, kaj je rekla Žana, kaj je ona rekla njej, pa kaj je un prekleman Francoz hotel na tisti ugračevalnici, ampak res, sem rekel, a si je to zapisovala sproti, ali ima res tako dober spomin, ali pa je res tako dobra piska, da ima domišljijo, ki zapolni recimo morebitne vrzeli in zadevo naredi čist verodostojno kljub temu, da malo doda sem pa tja. Ja, veš, to, kar zdaj praviš, pa je malo to laž, da kad dokaz, da nisem še dementna. veš, sem pa tja kakšno stvar pozabljam, pa rečem, oh, shit, da že pozabljam, veš. Ampak ja, očitno še ne toliko zelo pozabljam. Ja, ne, res sem se zapomnila. Je pa bilo tako, no, da že, ko sva se vračali z Andore, veš, mi, da se šli z avtom, je kar velik zavozet, in sem si jaz pa v avtu malo že zapisvala, ker takrat če nisem vedla, da bo knjiga, sem pa vedla, da bom pa vsaj en urnk blok na to temo napisala in zato sem nekaj nač grem, bom pozabila, pol čez 14 dni, 3 tedne bom pozabila, ker mi dva jasa, pol tam še en teden malo pol po Provansi in sem si jaz v avtu zapisvala, tako da jaz sem si celo pot, pol prav po alinejah, kakšne dialoge pomembne sem si zapisala, pol pa tudi, veš, ko sem knjigo zares pisala, se ti pa še kakšna stvar ob teh asociacijah utrne, da se jo takrat ni spomnil, pa se pol pojavil, tako da v resnici zmišljam ga ni nič, ne? Tako da nisem tako dober pisec, da bi se čim zmišljavala. Moram pa poudariti, ja, ko si rekel takrat, ko sem bila na robu halucinacij pa neprespana, kar je šokantno. Jaz se spomnim takrat sicer dogodkov, pa kaj sem mislila, pa kaj sem se pogovarjala. Se pa čist nič ne spomnim poti. Takrat je pa čisti blackout. Pa ni bilo več po noči. Je bilo že od tistega jutranjega svita tam do ene desetih zjutraj se jaz ne spomnim poti čist nič. Pa se prej tudi spomnim vsega. Prav bi jo znala narisati, kako gre ta del, imam pa čisti blackout. In tudi takrat sem se počutila, kada ne dojemam sveta več okoli sebi. Kada sem se nekako izločila iz sveta. In tudi pol, ko sem slike gledala, ko so eni ljudje, ko so bili na tekmi, pa so slikali, eni so svojim filmček o tem posneli, in ko sem jaz videla tiste dele, nisem mogla v spomin priklicati teh delov poti. Neverjeten, no, takrat sem se v tem tudi z enim kolegom, psihologom pogovarjala in je rekel, da ja, da to je pač čisto obramba, čisto fiziološko, psihološka obramba, da toliko ti možgani so že obremenjeni, oziroma splošno si tako trujen, da se ti zreducira tiste funkcije, ki ti še delajo. In da pač ta zapomenci v kolico ni bila toliko ključna, je bilo kaj drugega bolj, ne. Takrat sem se pa res ukvarjala, jaz bolj tudi z notranjim, s tem zdoživljenjem, pa kaj se mi dogaja. Mene je bilo takrat res strah, da ne bom čist zginila, kar nekako odpovedala. Da sem nam čist zgubila ali pa zgrudila se, pa ne vem. Eno tako grozljivo, neznano občutenje je to bilo, kar je pa tudi zanimivo, ker prav Žana, da naben sem zvedala, bo čisto normalno. Da sem bila čisto ok. In da bi sploh ni verjela, da je meni to grozen. Notr so se pa čipi izklapla, zelo zanimivo. Poštovanje in cenjene. Draga Petra, evo, uro pa pol nama je tole že vzel, sploh porejo red, kako pade noter. Jaz se tudi, se pravim, pa takole po teh podcastih nazaj,
včasih ne spomnim, kaj se je vmes dogajalo, pa enkrat sem otroč že skoraj zažgal kuhno, ker mi so mi ti pogovori tako zanimivi. Dejva za zaključek, draga Petra, se samo še malo ustaviti pri tem pohodu na morje, ampak iz drugega praktičnega vidika, namreč, kar nekaj ljudi me je vprašal, posebej en prijatelj, ki ima planit z Gorenjske peš na morje, je rekel, dej Petro vpraš, kako bi ona to splanirala, če bi sama šla, koliko časa bi rabila, kje bi spala, kako bi za hrano poskrbela v samo skrbi, seveda jo bom vprašal, ampak najprej preber knjigo, ne, pa se pripravi na to, ne, če to mulci lahko boš tudi ti, morda ne v šestih, na kakšen dan prej, no, pa sem rekel, evo, za konec bo ta vprašanje morda super, ne, koliko časa bi pa te vzelo, če bi si po hodnem koraku vzela to pot pod noge in šla iz Krana v Piran? Ja, zdaj, veš kaj, vsak let jaz obljubim, še čisto vsak let, ko smo prišli v cilj, jaz obljubim, da bom šla v enem kosu, a veš, v bula, pa v enem. Ja. Lej, pa sem že zmer pojedla pol tole obljubo, mogoče enkrat bom res šla, ja, zdaj, seveda bi se jo dalo v enem kosu, ne. Zdaj taka, da bi bila pa čisto lagodna, pa ene tri dni. Tako, da bi spalo mi. Zdaj v enem kosu bi bila pa brez spanja, ne. Tako, kot so te ultratekme, ne. Zdaj, kar povej tvojemu prijatelju je, da mi gremo namenoma malo bolj po cestah, zaradi tega, ker tako, kot naši otroci noče biti bosi, imajo naši otroci tudi za fiksirano idejo, da po potki hodati je bedno. Po cesti je v redu, potka pa ne. Pa čim se gre v breg, je tudi beden. Tako da mi imamo več cest, pa mogoče gremo malo bolj naokol. Jaz, če bi šla bolj po poteh. Enkrat smo šle že tudi z sosedo, pa Žana smo šle, pešle le iz Ljubljane, pa smo šle čez Polhograjce, pa pol tam gor do Blegoša, pa pol, v bistvu smo šle tam po Črna prst, pa čez Čepovan, pa dol na Primorsko, ta krog, no, bolj hribovski krog. Tako da jaz bi, če bi sama šla, bi šla kakšno tako varianto. Bi pa enkrat za Štosno, kot sem pa rekla, pa tole v enem kosu našo, cestno. Tako da prijatelju povej, da imaš dve variante, no, ena je bolj čez hribe, ta je pa po cesti. Ampak, kar je pa mogoče plus te po cesti, pa je, da so trgovine, da si posod lahko kupaš hrano, da posod si lahko organiziraš za spad. Iz tega vidika je pa to bolj na komu. Evo, pribeleženo. Jaz mu seveda rekel, če ne bo zdržal poslušati tega podcasta, da do tam, ko greš na morje iz Gorenjske, itak samo nadol, da ga ne bo nič strah, ne. To je v bistvu Višince skozi gublaš, ne bova, bom prezanesla, mu bova s temi podrobnosti, da je višincev. Koliko višincev je? No, koliko višincev nabereš iz Krana na morje, tudi če greš po cesti? Sigurno imaš približno podatek. Da, veš, da ga nimam, ne. Nimam ali, ga. Ja, vidiš, a ne? Ja, ni. Ne, zdaj z glave bom rekla, ne, dva jurja je po mojem. Eno veliko, ja, ne? Zaradi tega, veš, ne, ker te prve dva, tri dni so kar klanci, po pa res gre večino, mislim, nadol, po je pa lažji. Ampak le greš le čez vse tele hribe, najprej Škofjeloške, pa pol dol, čez Rovte, to je vse hribovit, tam do Nanosa je non-stop hribovit, pa popusti. Je pa hecen, da mi v kosu prav zares s kakšnimi napravami nismo merali nikoli, Šele tist let, ko se je knjiga pisala, smo začeli meriti, ampak to tako s telefonom. Da. Ja, ti ure, te kaške ure, se že zdavni nimam. In niti na tole jo nisem okoli imela, tako so mulci s telefonom merili, zdaj, koliko je to merodajno, ne vem. Tako da tudi celotna trasa ima kilometre bolj približne, no, okoli 180, mislim, da jih je. Višinco bi pa bolj udoka, rekla dva jurja. No, kakor kola, ne, že razdalja je kar impresivna za hodet, za laufat, kar kol ženo. Jaz poznam tudi, imam znanca, ki je lansko v dveh dnevih to prelavil, tudi v enem dnevu se ni drznil in se nic, tako da impresiven dosežek, no, teh otrok sploh. Petra Vladimirov, kaj bo tema tvoje naslednje knjige? Ne vem. Lej, kaj še bi? Kaj še bi? Moraš, obvezno. Škoda je tega talenta, ne, samo za eno knjigo, čeprav je vrhunska. Kaj pa bi pa, jaz mislim, da
tako, veš, tako sem jaz tudi v življenju nekako narejena. In te tekme, ponavadi sem jih najdla, a veš, ne tako, da bi, tudi če bi me zelo vprašal, kaj bo naslednji, če jaz to ne planiram, ne vem koliko naprej, ampak v nekem trenutku, kaj iščem in se k neki pojavi. In jaz mislim, da bo tudi tema naslednje knjige na ta, v tem smislu, da se bo nekaj zgodil, ki se mi bo zazdel, ej, tole je vreden povedati, ker to se mi zdi zelo važno. No, jaz ne bi mogla pisati na silo, da bi se zdaj usedla pa bi rekla, aha, zdaj si pa jaz zamislim neko zgodbo, zdaj bom pa v tem nekaj napisala. Lej, vse verjetno bi bilo čisto v redu, ampak ta knjiga, tudi jaz lahko rečem, sem blazno uživala, ker sem pisala, ker sem res imela občutek, da imam nekaj zapovedati in res sem si želela to povedati in na tak način, kot sem povedala. In zato bi tudi pri naslednji čakam na ta trenutek. Je bilo že ene par idej, ampak ne bi še o njih tako čist zares. Morajo še dozoreti, pa se izkristalizirati. No sej, v bistvu, spoštovane in cenjene, euforijo še enkrat preberte materijala za razmišljati in za razmišljati na lapanju več kot dovolj. Petra, čist da na koncu bi te prosil še za kakšno misel, recimo za ključno misel, ki bo najnim tekaškim poslušalcem in gledalcem, pa tudi vsem ostalim, ki bodo naleteli na tale podcast, recimo, se usedle v možgane in v srce, moče sporočilo te knjige, no, ali pa kakšen kvot, ki ga tako radi uporabljamo, pa ga ti znaš precej boljš povedati, kot bi ga jaz morda. Ja, zdaj si me dubil na tista, veš, povej nekaj pametenega, oči. Ja, to sem za konč paral, ja, tako, ja, čist za konč. Ja. Ne, jaz zmer rečem, sam pejte, sam treba je iti, stvari so v glavnem bistveno bolj enostavne, kakor zgledajo. In mogoče zdaj je tudi tak čas, ko smo vsi nekem krču, pa vsi mislimo, da se ne da, ampak jaz trdim in preizkušam, da se da in da se tudi zdaj v teh časih da uresničevati stvari, ki so lahko izjemne, ki nudijo izjemna doživetja in sam ne preveč razmišljati, pa ne komplicirati. Sam pot pod noge in zgodba je tukaj. Prav. Ma, pika na je. Vrhunsko pogovor, vrhunsko da zaključi tale pogovor, jaz se ti zahvaljujem, Petra, za tvoj čas, za tvoje, v reku, iskrce, za tvoje, v reku, odlične zgodbe, ki si jih danes podala. Seveda ti želim, v reku, uspešen mehak prehod iz snežnih turnosmučarskih modusov delovanja v trail, tekaške, tople, počasne slovenske, ja, ki bo, zdaj bo počas za čas za tek. Po temle pogovoru sem ugotovila, da je sneg tudi v naših hribih že počas odlezel in da ni drugega, kot da gor trailke, pa vzeti palce, pa iti malo polaufati. Lep dan ti želim, hvala ti za tvoj čas. Ja, hvala tep. Ja, lep vreme je zunaj danes. Danes je še čas za počitek. Pol pa že hribčki, morje, sonček. Zdaj se mej tudi ti. Enako, uspešne pohode Alpe Adria še naprej bomo spremljali. Petra, se vidimo zunaj na lavku. Srečno in čau. Čau.